Hej folk, ta video sponzorira podcast Femiči. Če bi radi poslušali Gašperja Berganta in njegovega bivšega cimra, ko se srednje znanimi Slovenci pogovarjajo o vsakodnevnih temah, kot so vrtičkanje, lov in živinoreja, potem bo ta podcast definitivno za vas. Gostijo vse od glasbenikov, komikov, glasbenikov, igralcev, glasbenikov, youtuberjev in celo glasbenikov. Ni da ni. Tako da link je od spodaj, pejte si jih pogledat, zdaj pa nadaljujemo na video. Luka Mesec, koordinator stranke Levica, se je zgleda navličal biti politik in se je odločil, da bi rad probal z nečim čisto novim in drugačnim, tako da je postal politični komentator. Ok, spet je sobota, teden je padel krog, veliko se je zgodil in da ne boste česa zamudil, za vas fiks tedna. In to ne navadni komentator, ampak satirični. Ja, najprej smo imeli komika, ki je šel v politiko in zdaj imamo še politika, ki se obrača v komedijo. Vse je kar logično, če tako pomislim, ker v bistvu oboje je služba, kjer ti mora biti ok, da se ti folk smeje. No in moram reči, da sem prav vesel, da se je Mesec tega lotil. Problem pri teh komentatorjih je, da so dostikrat preveč pristranski in politično opredeljeni. Tako da sem vesel, da smo končno dobili nekoga, ki bo stvari komentiral tako kot so in ne bo obremenjen z nekimi ideologijami. Kot je rekel Lenin... Končno nekdo fair in objektiven. Če vas zanima, kje si pogledate videe, jih Luka objavlja na Instagramu. Tako kot vsi, ki jih zanima družbena kritika in politične debate. Kar pa mi je pri celi tej zadevi najbolj zanimivo je to, da to, kar on zdaj počne, je v bistvu moja prejšnja služba. Malo skoraj deluje, kot da je slišal, da sem dal jaz odpoved pri Godlerju in zdaj dela audicijo za postati nov korespondent. Ne res, ker ne zgleda prav malo, kot da ponavlja za mano s temi svojimi videi. Pogledali si bomo top tedna, flop tedna. On zdaj išče top in flop tedna, jaz sem pa prej pri Godlerju imel rubriko flop shop. Mislim, dej Luka, kaj malo bolj originalnega bi se lahko spomnil. Čeprav, okej, ajde, po eni strani je res njegov hobi ustrajati pri nekih starih idejah, ki so jih ostali že zavrgli. No, ampak dovolj te predigre, pejmo na Luko to veštose. Okej, najprej si bomo pogledali top tedna. Moram priznati, da sem ta teden imel kar težave, kaj je top tedna, ker obstaja samo en top tega tedna in to je vodni top. Čaki, zakaj si imel pol težave, če je samo en? To je kot, če bi živel v Jugoslaviji in bi imel težave se odločiti, za katero stranko boš volil. Samo ena je. In pa tudi, kaj ni bil vodni top bolj flop tedna? Mislim, tudi glede štosa bi delovalo boljše. Flop tega tedna je v bistvu top, vodni top. Okej, nočem zdaj ljudem govoriti, kako naj opravljajo svojo službo, ampak to ni njegova služba, tako da... Obstaja tudi tedni, ko se ne zgodi nič dobrega. Razen, če ste, recimo, Branko Grims. On je dan potem, ko so Ljubljano uvili v ta Hojsov oblak solzivca in špricali ljudi v že v petih popoldan z vodnim topom, rekel, bil je veličasten dan. Včeraj je dokončno šlo v zgodovino socialistična ljudska milica in dobili smo moderno slovensko policijo. Okej, tle bo sigurno imel en dober štos. No, vodni top pa se je zdel top tudi njegovemu šefu Janezu Janši. Kaj? Dej, no, Luka, tle si imel super priliko za reč kaj kot. Ja, nekoč so te miličniki brutalno pretepli s pendreki, dokler nisi bil plav, danes pa je vse drugo. Danes te samo ustrelimo z vodnim topom in pustimo, da tla naredijo svoje. Janezu Janši, ki je isti dan po Twitterju duhovičil nekaj o Neronu, to je tisti rimski cesar, ki je požgal Rim. Sama sreča, da živimo v časih, ko lahko prestolnico uviješ v dim, ne da bi tudi zares gorela, a ne Janez? Ja, je sreča. Še dobro, da ni vse nič gorelo. Mislim, res ne štekam čisto poante, što sa tukaj. Kaj ne bi bilo boljše, kaj v stilu, Janša je zavil Ljubljano v oblak solzivca, ampak glede na to, kako rad omenja Nerona, ki je Rim požgal, se mogoče komaj ogreva. In bo na naslednjih protestih še vedno top, samo ne več vodni. In zdaj flop tedna. Ta teden si ga zasluži nihče drug kot sam predsednik republike Borut Pahor. Okej, tle se vidi, da rabi malo več vaje za biti pred kamero, ker to je povedal, kot da mu uriti prižgan vibrator. Isti dan, ko so po Ljubljani streljali vodni topovi, se je namreč na Brdu pri Kranju zbrala evropska smetana, kjer je predsednik Pahor podelil red za zasluge Angeli Merkel, ki ni hotela hoditi po rdeči preprogi plus točke, podelil pa ga je z naslednjimi besedami. Pravi, da je kanclerka vedno iskala kompromis, da je bila vedno pripravljena na dialog in da je vedno dajala ljudem občutek, da se bo vse dobro končalo. Okej, to je bil res dolg nastavek, tako da sem prepričan, da ima Luka zdaj ful dobro štos, da ga upraviči.
kompromis, dialog, dober konec, pa to se sliši, kot da je predsednik republike odlikoval samega sebe. Je komu jasno, na kaj to leti, ker jaz nimam pojma, pa sem par let poklicno komentiral ta politična jajca. Bi štekal, če bi odlikoval samega sebe, ker bi rekel, hej Angela, bravo za to zadnjo sliko na Instagramu. Pozabil je samo na eno stvar, in sicer na tisto, ki je ob vodnih topovih tudi ta teden najbolj glasno odmevala v državi, njegov molk. Ok, mislim, da imamo prvi kolikor toliko delujoč štos v tem videu. Bravo, Luka, bravo. Čeprav po drugi strani je skoraj malo hecno, ko najprej kritizira Pahorja za molk in potem takoj zatem spusti najdaljšo pauzo v vesolju. Njegov molk. Ne govoriš pred publiko, da bi rabo čakal, da se folk neha smejati. Sej, ne da bi se na to smejali, mislim bolj teoretično. Ko je frka, se zavije v molk in vse se bo dobro končalo, pravi predsednik Gandhi, pardon, Pahor. Kaj? Kaj tukaj je rekel predsednik Gandhi, ali kaj? Sej cool, če nariš kakšen štos, da se malo zmotiš, ko nekaj rečeš. Ampak če se fake zmotiš do te mere, da se več ne razume nič, pol ni več fake, pol si samo zajeb, zmotu se. Zdaj, kaj dela Levica ta teden? Okej, te reklame lahko preskočimo. Vse drugače bi jih pustil, ampak skušam biti odgovoren influencer in ne reklamirati stvari, ki so očiten na teg. Tako da gremo naprej na naslednji mesec, teden. Komaj čakam, da sližim kakšno svežo foro od Lukota. Najprej, top tedna. Top tega tedna so zopet topovi, tokrat na oklepnikih. Aha, ista besedna igra, že drugi teden zapored. Sej vem, da enim oddajam začne zmanjkovati idej in se pol počasi ponavljajo, ampak mislim, da to je nov svetovni rekord. Slovenija je namreč od Amerike kupila 38 oklepnikov Oshkosh in ko so jih prevzeli, so ugotovili, da jim ne delajo bremze, da so 2 toni pretežki, da so najbrž nevozni po slovenskih cestah, predvsem pa, da smo jih naročili za 15 milijonov, plačali bomo pa 55. Fak, to zveni kot klasičen zmenek s kakšno žensko iz Tinderja. Plačaš ful več kot si mislu, govori kot da se je odpovedale bremze in tehta 2 tone več kot na slikah. Slovenske ceste so pa itak nevozne za več ali manj vse. Ampak okej, pustimo moje štose in pejmo rajši pogledat, kakšnega so se spomnili Mesec in ekipa. V Levici smo seveda zahtevali sejo, da se o tem pogovorimo, ampak smo na mesto pojasnili ministrstva, zakaj se je izgubilo 40 milijonov in zakaj bodo kupili še več oklepnikov, dobili predvsem pojasnila poslanca SDS, Franca Breznika, o tem, kakšne bremze so imeli jugoti, do tega, kako je sam imel 40 avtomobilov v življenju. Povedal mi nič samo o tisti aferi s Heidi Klum, s katero se je predčasim hvalil v slovenskem rumenem tisku. Ne vem za vas, ampak Mesec tukaj meni, bolj kot jezen zaradi oklepnikov, deluje fovš na Breznika, ker je zgledaš ga v Heidi Klum. Dobro, ajde, Luka, sej je huda mačka, ampak ko pišeš to, se moraš dati ta svoja osebna poželenje malo na stran. Delaš top in flop tedna, ne pa feb tedna. In zdaj, flop tedna. Ta teden gre predsedniku vlade Janezu Janši. Moje presenečenje je neizmerno. V Ljubljani se je namreč mudila delegacija Evropskega parlamenta, ki je preverjala, kaj se v Sloveniji pod Janšo vlado dogaja z svobodo, mediji in pravno državo. Janša jih je v svojem prepoznavnem slogu sprejel z vsem šarmom, ki ga premore. Na sestanek ga ni bilo, jih je pa po Twitterju najprej vprašal, pa kdo ste vi, potem sam odgovoril na to vprašanje, da so Soroševe lutke in na koncu kratko malo nagnal iz države z besedami, da Slovenija ni kolonija. Se strinjamo, Janez, Slovenija ni kolonija in hvala za trud, ampak po 30 letih bi bil res počasi čas, da nas nehate osamosvajati. Majano, tako. Kot prvo bi se to dalo ful pokrajšati in kot drugo bi mi dosti boljši štos bil tle, klasičen Janša. Prvo je ful za, ko mu pa kej ne paše več, je pa takoj za samosvojitev. Ampak okej, mogoče je to samo stvar okusa, tako ko ta tepih, ki ga ima Luka oblečen iz nekega razloga. Tako da gremo rajši naprej na tretji fiks tedna. Okej, najprej dobre novice. Kot ste videli, se vlada iz dneva v dan zapleta v afere. Stranka Desus, ena od strank, ki jo še vedno podpirajo, pa se je dokončno odločila, da svoje 4 poslance vrže iz stranke. S tem se je odprla možnost, da uspejo interpelacije 4 ministrov, vključno z ministrom Vizjakom, ki je bil ta teden zasačen, da je pred časom tajkunu Petanu naravnost povedal, da je glupo plačati 30 milijonov evrov davka. Skratka, dobra novica je, da mogoče konec te vlade ni več tako daleč.
Ma jebeš, konec vlade, stari. Dobra novica je tukaj, da smo končno dobili politika, ki pove neki po pravici. 30 milijonov davka plačat, kaj si ti fuknjen? Komu? Zakaj? Stari, rajši jih uložim v Herbalife, kot da jih dam temu folku v roke. Sorry, ampak jebeš interpelacijo. Vizijak se tukaj zasluži svojo TV oddajo, trenutek resnice. In zdaj k flopu tedna. Borut Pahor je za kandidata za ustavnega sodnika imenoval Roka Svetliča. To je človek, za katerega se je izkazalo, da se je proslavil z izjavo, da če noče biti država postmoderno mehkužna, kot je rekel, mora začeti tudi streljati na begunce na mejah. Ampak resničen flop tedna je to, da nas je bistveno bolj razburilo dejstvo, da je Borut Pahor isti teden spoilal Jamesa Bonda oziroma ugotavljal, da nima samo on kot predsednik zadnjega mandata, pač pa ima zadnji mandat tudi Daniel Craig kot James Bond. Ok, ajde, ta pa mu je dejansko ratala. Sem že prav gledal, kako bo streljenje na begunce obrnil na smešno in ta preusmeritev na to, da je bilo večji deal, ko je Pahor spoilal James Bonda, je super. Kaj pa vem, mogoče ima pa celo potencial. No, Luki, če misliš to dela dalje in res upam, da boš, ker lahko narediš dosti manj škode v komediji kot v politiki, imam par praktičnih nasvetov za deliti s tabo. In glede na to, kako bi rad, da si vsi delimo vse, vem, da boš navdušen. Kot prvo, zrihtaj si en boljši mikrofon. Samo ker si nostalgičen na socializem, še ne pomeni, da mora biti tvoja oprema iz juge. Glej, ena taka bubica je 60 evrov. Mislim, da če imaš za green screen, imaš tudi za to. In ko smo lih pri green screenu, kaj the fuck je s tem ozadjem? To ni cool. Zgleda, kot da nas hočeš hipnotizirati med tem, ko te gledamo. Komunizem je super. Komunizem je super. In pa zadnja stvar, spremeni ime oddaje. Fiks tedna, resno. Kot da vas v levici ne zajebavajo že dovolj, da se fiksate. Če bi vsaj bil fiks meseca, da se ujema s tvojim priimkom. Kako sploh pomisliš iti delat tedensko oddajo, če je tvoj priimek dobesedno mesec? Glej, lahko mi zaupaš. Jaz sem mojster izbiranja imen za oddaje. In to je to za ta video. Lahko ga lajkate, lahko ga delite s prijatelji, da bo Luka srečen. In lahko se naročite na moj kanal, da bom jaz. Adio, tovariši. Thank you.